Najzgodnejši arheološki primerki smuči oziroma leseni pripomočki za hojo po snegu segajo v leto 8000 pred našim štetjem. Uporabljali so jih lovci iz kamene dobe med iskanjem divjadi. Tudi prve elanove smuči, ko so jih izdelali leta 1945, so bile lesene. Če primerjamo smuči iz začetkov zgodovine elana, ko so bile izdelane iz enega kosa lesa, to so bili bolj pripomočki za hojo, to niso bili neki zabavni rekviziti. Danes želimo smučo narediti enostavno, zabavno, lahkotno, krajšo, lažjo in seveda, da to vse omogočimo, potrebujemo te moderne materiale in tehnologije, ki jih razvijamo. Testirali so številne materiale, a se vedno vrnili k lesu. Zato je še danes osnova večine smuči les. A ker je ta nehomogen, se krivi, krči in razteza, smuči pa morajo biti v vseh razmerah enake, so morali material prilagoditi. Ta lesena sredica ni iz enega kosa lesa. To je lepljen iz malih koščkov lesa, zato da dobimo to sredico čim bolj homogeno. Sredica ima dve funkcije. Eno, da drži distanco oziroma pozicijo za te nosilne materiale. Njena druga lastnost pa je, da daje smuči te dinamične lastnosti. Za različne tipe smuči uporabljajo različne vrste lesa. V smuči za turno smuko so lažji, za smučanje v svetovnem pokalu pa izredno trdi lesovi. Naslednji korak je bil, da smo začeli dodajati plasti, se pravi najprej jeklene robnike, ki so se vijačali na te lesene smuči, potem pa plastično drsno oblogo, se pravi iz polietilena, zgorno oblogo. In leta 1967 smo izdelali prve smuči z steklenimi vlakni, se pravi fiberglas smuči, takrat je bila to kar neka velika revolucija. Umetni materiali omogočajo prožnost smuči, ki so lahko tanjše, nezlomljive in odporne proti obrabi. Poleg steklenih vlaken so plasti v smučeh lahko tudi iz ogljikovih in aramidnih, torej sintetičnih vlaken, ter titanala. Iščemo materiale, ki imajo pri manjši teži, boljše mehanske lastnosti, za sprejemljivo ceno. Iščemo nove materiale, tu se kažejo že materiali kot lan, konopla, bazalt. To so naravni materiali, ki bodo s časoma v neki miri nadomestili te umetne materiale. Prav kompozitni materiali pa so jim omogočili izdelavo zložljivih carving smuči, ki imajo zglob ravno v srednjem delu, kjer so upogibni momenti največji. Zato rabimo premostitveno ploščo, ki, bom rekel, vse te sile premošča in ta plošča je izdelana iz kompozitne plastike, ker je plastika, se pravi poliamidi, so ojačani z velikim procentom steklenih vlaken, z velikim procentom karbonskih vlaken. Skratka, najbolj sodobni materiali, ki pri najmanjši teži imajo najboljše mehanske lastnosti. Tako da lahko rečemo, da je to nek kompozitni izdelek, najbolj zahteven, kar smo ga v zgodovini Elana kdaj postavili na trg v smučarski diviziji. I'm done. This is enough. I'm done.